Torej, kakšni so trenutni trendi za ženine? Zakaj se največkrat odločijo? Ja, še vedno je najbolj popularna barva črna oziroma te sivi odtenki. Najdejo se pa potem tudi ženini, ki se želijo obleči v svetlejših tonih. To so pa potem te krem, smetana barve, tako da v glavnem se odločajo za temnejše, so pa tudi te svetlejši. Kako pa je s kravatami? Zdaj so bojda moderne neke take malo bolj nagubane. Ja, to so pa svečane kravate, plastroni se jim reče. Ponavadi se to kombinira s telovnikom in te kravate običajno so enake barve, kot ima nevesta obleko. Kaj pa pod sukničem? Mora biti srajca, obvezno z dolgimi rokavi in običajno je tudi v barvi nevestine obleke. Kaj pa največkrat obujejo? Verjetno tudi za moške zdaj že v 21. stoletju obstajajo kakšni čevlji, ki so morda pa malce neudobni. Ja, zdaj čevlji, to je eno od bistvenih pravil, da čevelj mora biti udoben. Ponavadi se za temnejše obleke obuje črne čevlje ali temno-sive, pač tako, da je skladno s celoto. Za svetlejše obleke pa lahko pride upoštev tudi svetlejši čevlji, absolutno pa mora biti udobni. Katera je torej trenutno najbolj in barva? Je to še vedno črna ali so začeli morda prevladovati celo svetlejši odtenki? Zdaj, če se gleda, kaj naredijo različni svetovni kreatori, potem je črna barva še vedno najbolj in. Če pa gleda se nasplošno, recimo, pa prevladujejo potem tudi vsi drugi toni v manjšini. Tudi odvisno je, recimo, če gledate recimo te mediteranske oblikovalce, te še vedno uporabljajo zelo veliko živih barv, samo naši moški so toliko konzervativni in tradicionalni, da se zelo, zelo redko odločijo za kakšne take bolj divje barve. Kakšne so pa cene za izposojo oziroma za nakup? Cena za izposojo obleke znaša 250 evrov, za nakup so pa cene med 390 pa 430 evri. Si lahko tukaj izposodijo tudi čevlje, na primer? Čevlje se ne izposoja. Izposoja se običajno obleka, telovnik, kravata, srajce in čevlji so pa samo za nakup.